V današnjih novicah med drugim odprtje vrtcev in šol, a ne v jugovzhodni regiji. Bližje novemu mostu čez Savo v Brežicah. V Trebnjem velik podarek na vodooskrbi. Lepo pozdravljeni. Šole in vrtci Sodavi po skoraj 3 mesecih odprli svoja vrata v 9 statističnih regijah, ne pa tudi v jugovzhodni. Dolenjski, posavski in belokranjski otroci se torej, tako tisti iz prvega triletja kot starejši, do nadaljnjega še vedno šolajo nadaljavo, vrtci pa zagotavljajo nujno varstvo. Zaprte ostajajo tudi glasbene šole. Nekaj več kot 53.000 učencev od 1. do 3. razreda je danes vnovič sedlo v šolske klopi. Žal pa se v glasbene učilnice ne vračajo naši učenci, podarja ravnatelj glasbene šole Marjana Kozine Matija Slak. Res je, da so glasbene šole predvidene, da se bodo odpirale šele, ko bo celotna osnovna šola, učenci prišli v šolo, se pravi ne samo prva triada. Zdaj, kdaj bo, to ne vemo, mi smo skozi optimisti. Seveda mladi glasbeniki pogrešajo stike z učitelji in igranje v živo. Jaz bi šla osebno veliko krajši nazaj, da ima pouk spet normalno. Se mi zdi, da se veliko več lahko naučim tako, da je nek bolj pristen odnos tudi z učiteljem lažje. In se mi zdi, tudi zvok je čist drugačen, kakor prek telefona, to se sploh ne da primerjati, pa tudi vaje z zborom so čist drugačne in nastopa se lažji, kakor to prek računalnika. Tudi želje njene 5-letne sestrice Urške so dovolj zgovorne. Jaz bi rada šla v glasbeno, kam Petro tako rada, to smo pa tega računalnika, ki bi rada jo stisala in to je to. Učitelji, pravi Sabina Šoštarec, po 3 mesecih, kljub vsej tehnologiji za izvedbo pouka nadaljavo, zaznavamo precejšen upad motivacije otrok za delo. S tem tudi zbranost pri pouku. Vsi učitelji se trudimo po svojih najboljših močeh, da učencem ni prenaporno, pa vendar delamo nad tem, da usvojijo čim večjo kvaliteto in pridobijo čim večjo kvaliteto znanja. Z večjimi učenci ni toliko težav, lepo delajo, težave so učenci, ki so v prvo leto stopili v glasbeno šolo, morate vedeti, da so 15. 16. oktobra šole se zopet zaprle, letos, se pravi mesec in pol, so učenci obiskovali glasbeno šolo. Potrebujejo pa osebni stik, razlago in muziciranje, da lahko osvojijo znanje tako pri individualnem kot skupinskem pouku. Vsi si želimo in upamo, da se čim prej vrnemo v šolske klopi, na odre. Učenci si želijo nastopanje v živo pred publiko, želijo in potrebujejo aplavz in vzpodbudo za nadaljno delo. Ker so nastopi in koncerti med epidemijo onemogočeni, so sicer z učenci in učitelji začeli izvajati spletne nastope, ki so zelo popestrili njihovo delo. Na ogled so na šolski spletni strani. Seveda pa bo leto žal izostal njihov tradicionalni koncert simfonikov ob kulturnem prazniku. V Krškem so včeraj potrdili 34, Brežicah 29, Sevnici 22, Novem mestu 30 in v Črnomlju 22 novih okuženih s koronavirusom in te občine med drugimi izstopajo v slovenskem merilu. Glede 14-dnevnega števila potrjenih primerov na 100 tisoč prebivalcev na vrhu ostaja posavska statistična regija, tretja je jugovzhodna Slovenija. V srednji regijski bolnišnici se zato število covidnih bolnikov za razliko od drugih bolnišnic bistveno ne spreminja. Danes imajo 85 covidnih bolnikov, 13 na intenzivni terapiji. Prostorske zmogljivosti so med epidemijo povečali na 110 covidnih postelj in kot podarja direktorica so jih nameravali s 1. februarjem zmanjševati. In da bomo začeli aktivneje delati ostali redni program. Zunaj čakajo ljudje, ki so resno bolni in ki ne morejo priti do operacije ali ostalih specialističnih pregledov, diagnostike. Kar jih razumljivo skrbi, a jim napovedi novih sevov te načrte zamikajo. Medtem redno cepijo zaposlene.
Ja, prejšnji teden in ta teden poteka cepljenje z drugo dozo zaposlenih po načrtu, tako kot so se cepili s prvo dozo, se zdaj cepimo na 3 tedne z drugo dozo, zaenkrat teče vse po načrtu. Trenutno imamo v bolnišnici 56% tistih zaposlenih, ki so ali preboleli ali bili cepljeni. Skratka, številka se iz tedna v teden povečuje. V številnih občinah sicer nadaljujejo testiranje občanov brez znakov okužbe. V Šentjerneju denimo ob torkih in četrtkih. Po zdajšnjih rezultatih imamo od 40 do 100 oseb, ki se pride dnevno testirati. Seveda, število pa ob zadnjem testiranju je bilo nekaj nad 60 testirancev in pa 10 okuženih. Tako da se očitno širenje okužbe ne umirja. Ne moremo okriviti zgolj druženj občanov, meni Simončič. Saj, kot je seznanjen, velik delež okužb izhaja iz velikih delovnih organizacij. Pri čemer poudarja, ne gre toliko za podjetja iz njihove občine. Ta so, pravi, do zdajšnje opozorila vzela zelo resno in upoštevajo predpisane preventivne ukrepe. V brežiški bolnišnici je čutiti manjše umiranje epidemije, nam je ob današnjem obisku dejala direktorica Anica Hribar in dodala, da smo še daleč od njenega konca. Ta čas zagotavljajo 35 postelj za covidne bolnike, čeprav se danes pri njih zdravi 39 pacientov s COVID-19. Med pacienti, vsi so iz Posavja, so le 4 iz domov za starejše, v druge bolnišnice pa premeščajo zgolj tiste bolnike, ki potrebujejo invazivno ventilacijo. Trenutno so proti COVID-u cepili 30% zaposlenih. Imamo še nove prijave, vendar prejšnji teden in ta teden ne dobimo cepiva za cepljenje novih prijavljenih, ampak ta teden prejmemo cepivo za drugo dozo za tistih prvih 90 oziroma 98 zaposlenih, ki so bili cepljeni v torej prvem tednu v januarju. 30% zaposlenih je koronavirus že prebolelo, trenutno pa jih zaradi okužbe manjka 10. Žal pa prihaja do vdora okužbe v tako imenovane bele cune na kirurškem in internem oddelku. Mi se trudimo, da pri danih pogojih bi se to čim manjkrat zgodilo. Dejstvo pa je, da več posteljne sobe in skupni sanitarni prostori, ki jih imamo v bolnišnici, niso v prid tem našem trudu, da do tega ne bi prihajalo. Zaradi notranjega prenosa okužbe na oddelkih so oblikovali dodatno sivo cono na internem oddelku. Zato, da takšne paciente, ki so sicer testi pokazali, da so negativni, vendar pa vsi drugi indici kažejo, da je velika verjetnost, da so pozitivni, sedaj nameščamo za določen čas v sivo cono. Z dodatno sivo cono, ki so jo vzpostavili prejšnji teden, računajo, da bodo še zmanjšali pojav okužb v belih conah. In še 2 nekoronski novici. V brežiški občini delajo nove korake k gradnji 487 metrov dolgega mostu čez Savo. Za naložbo, ocenjeno na 18 milijonov, mora večino denarja zagotoviti država. Manjši del za ureditve pa bo primaknila občina. Na Direkciji Republike Slovenije za infrastrukturo so zadnji dan minulega leta objavili javno naročilo za inženirske storitve pri novogradnji mostu, ki jo bodo izvedli v sklopu projekta vzhodne obvoznice Brežice. Župan Ivan Molan pozdravlja objavo javnega naročila, saj bo izbrani izvajalec za inženirske storitve sodeloval pri dokumentaciji, gradnji in pridobivanju uporabnega dovoljenja za most, a se zaveda, da bo potrebnih še veliko naporov za uresničitev projekta. Definitivno pa naj bi bile to prvi začetki 1500 metrov dolge povezovalne ceste, ki se navezuje na rondo pri avtocesti, ki je tudi za Terme Čatež in pa potem na rondo Novi, ko pride na cesti Brežice-Dobova v Trnjo. Poleg sodi tudi novi most, katerega gradnja naj bi stekla prihodnje leto in bi trajala 3 leta. Se pravi, 6. in 7. januarja je geodetska uprava izdala
odločbe o parcelaciji, trenutno čakamo na pravnomočnost in ko bojo odločbe pravnomočne, to je nekje konec tega meseca, pa bomo pričeli s cenitvami in odkupi zemljišč. Do sredine leta, dodaja, bi jim morda uspelo pridobiti manjkajoče zemljišča in vložiti vlogo za gradbeno dovoljenje. Dela pa bi lahko steklo v začetku prihodnjega leta. Nova, najdaljši most na Savi ter kilometer in pol ceste sta prvi del bodoče vzhodne obvoznice. Je pa to tudi naša zahteva bila, da se mora most zgraditi, preden bo praktično zgrajena tudi hidroelektrarna Mokrice, kar pomeni, da bi nekako se gradna tega mostu sočasno izvajala tudi z gradno hidroelektrarno Mokrice. S kolegi iz Ministrstva za okolje in prostor in hidroelektrarno na spodnji Savi pač bo treba še kar nekaj usklajevanj, da bi most začeli pravočasno in hkrati ga tudi zaključili pred polnjenjem akumulacije za hidroelektrarno Mokrice. V sklopu projekta bodo med drugim uredili krožišči, para avtobusnih postajališč, večnamenske poti, vodovod in cestno razsvetljavo. Novi most z vso dodatno infrastrukturo bo velika pridobitev tudi za podjetnike. Vsekakor je za občino Brežice in kompletno gospodarsko okolje zelo pomembna pridobitev, kajti odvisni smo bili samo oziroma smo še samo od enega mostu. Vsekakor pa to ni dovolj, kajti tudi prehod čez železniško progo je v Brežicah kar težaven. Z novim mostom čez Savo bodo, pravijo na občini, povezali bregova reke, izboljšali prometne povezave v smeri Maribora in Bizeljskega, razbremenili mesto ter obnovili obstoječi mošče Savo od Brežic do Čateža ob Savi. Za konec pa še o njej, brez katere ne moremo. V Trebanjski občini je ena od prioritet ustrezna pitna voda prebivalcev. Zato letno namenijo velik del občinskega proračuna. Trenutno si prizadevajo, da bodo dobro vodo priskrbeli za vinogradniško naselje Lisec. Ta je trenutno brez ustrezne pitne vode, najbližji vodovod pa je oddaljen 2 km. Iskanje vode je tako najboljša rešitev. Po uradnih evidencah gre za približno 300 objektov, ki se oskrbujejo trenutno iz kapnic, se pravi se oskrbuje sami iz padavinske vode in iz tega razloga normalno smo pristopili k temu, da na tem območju izvedemo hidrogeološke raziskave z namenom, da najdemo tukaj vodni vir. Projekt bo stal 53 000 evrov, zajema pa raziskovalno vrtino, izvedbo in tudi analizo rezultatov. Vrtina se bo izvedla do globine 200 metrov. Na tej globini nekje pričakujemo, da bo najden vodni vir. Če do tega na tej globini najprej prišlo, bodo izvedene dodatne poglobitve tudi čez 200 metrov in mi se nadajemo, da bi prišli do ustrezne, se pravi tako količinsko kot kvalitetno do ustrezne pitne vode na tem območju. Zagotavljanje ustrezne pitne vode je ena primarnih dejavnosti občine Trebnje. Lani so za vodooskrbo namenili zajeten del proračuna in sicer 200 000 evrov. Obnovili smo vodohran v Deči vasi, potem naredili smo oziroma izvedli rekonstrukcijo vodovoda Ponikve Smedovec, Dolenje Kamenje pri Dobrniču. Vsako leto imamo v proračunu tudi zamenjavo ustrezne krmilne opreme na vodovodnih objektih črpališč. V lanskem letu so z vodovodom opremili tudi drugo fazo industrijske cone. Tudi letos jim dela ne bo zmanjkalo. Izvedli bomo tudi rekonstrukcije vodovodov na najbolj poškodovanih delih. Zdaj s komunalo Trebnje smo naredili en plan, kjer so najbolj potrebni prenove. Lotili se bomo v letošnjem letu tistih, za katere bodo pač najprej pridobljene služnosti. Najprej pa bodo seveda poskusili zvrtati dovolj globoko luknjo do vodnega vira v Liscu. Toliko iz naših občin za nocoj. Hvala za pozornost in nasvidenje jutri.